Drugač brezno je globoko 130 metrov. Kaj si ti spekel? On neče moj. Po noči nisi mogel spati, kaj? Ja, Miči je rekel, da treba prehod narediti. Dobre, prehod bom vrede pa razopremel, to je to. Samo čakaj, enkrat, da ga požgeš, dva. To rokovica sem jaz prejšnji zgupa, iz vrha dole. Jezus Kristus. Se snemam. Aha. Kaj? Ajo, po huko. Lej, zdaj pa tako razmišljam. Mič, pa Maj. Ja. Eno lučko, da Mič tam prestav pod tabo. Tvoja luč je precej rumena. Moja? Ja. No, kle smo začeli, recimo, ne? S to smo začeli. Ja, to je pa še 22, ja, rojen, ja, tako da je. E, dej poglej, no, sem. Dejte ga vsi osvetliti. Razda prejme ne. Borimo na željavku, že pripravljamo. Mojster je opremo, to poče, razda prejmo. Lučke se trese. Tako je, to ni. Edna je transportil, bar potekne. Bomo. Do naslednje. Ne? Ja, tako.